Najprej čestitke za zmago, trda, težka tekma in na koncu minimalna zmaga Krke 1-0. Samo bi lahko čestitel mojim igralcem na eni pravi tekmi, pustili so srce na igrišču. Mislim, smo bili boljši nasprotnik čez cijelo srečanje. Sicer Olimpija tudi imela svoje, da je prožel cijelo čez sramotim dve vratnici, ne? Ampak ne gleda se, mi smo prevladovali cijelo srečanje, ustvarili si precej več tako manj izraziti priložnosti in znači drugega kot treće, odlično Olimpiju smo uspjeli spraviti drugič u tem delu, u spondanskim delu sezone, drugič spraviti na kolina. Nekako vam Olimpija paše, danes ste osvojili 9. točko proti Olimpiji in 3. zmaga od skupno 4 tekam proti Olimpiji. Dobro, precej je laže igrati proti moštvom ki gojijo napadal nogomet. Olimpija je sestavljena iz odličnih igravcev, oni želijo igrati nogomet in takrat pa tudi lahko ti igraš. Jeli? Verjetno iz tega razloga nam podnarekvaja Olimpija ustreza. Zoran Zeljković, trda, težka tekma. V prvem polčasu smo videli veliko priložnosti na obeh straneh, na to v drugem polčasu pa 11 metrov, kaj na koncu zmaga Krke. A dobro, jaz mislim, da smo mi danes zasluženo zmagali, malo smo imeli tudi sreče, veliko tekem, smo imeli dosti nesreče, tako da vse se na koncu vrne, tako da še enkrat bom rekel, da jaz mislim, da smo zasluženo zmagali. Sedaj ste se oddaljili od 10. mesta za 3 točke, sedaj imate prednost pred Triglavom in en teden počitka do naslednje sobote. Pa dobro, mi moramo iti iz tekme v tekmo, kar nekaj je še točk v igri, tako da zdaj se moramo skoncentrirati sam na Domžale, pa bomo pa videli, kaj naprej in kako. Gospod Kosanović, prvi polčas, dinamična tekma z obeh strani, na to v drugem polčasu pa izključitev in 11 metrovka in na koncu zmaga za Krko. Kako ste videli danes to tekmo? Pa taj 11 terac je došao vrlo, vrlo brzo u drugom polovremenu i posle toga je igra krenula u nekom drugom pravcu. Ta 11 metrovka je prišla zelo hitro v drugem polčasu, potem je šla igra v neko drugo stran. Z 10 igralci smo igrali cel drugi polčas in to precej dobro. Na našo žalost nismo uspeli dati gola iz priložnosti, kateri smo imeli. Izgubili smo tekmo po golu iz 11 metrovke in zato mi je malo žal. Brez potrebe vse skupaj. Tekma bi imela lahko povsem drug scenarij, drugo dinamiko. Dinamiku pretvorena je u nešto što me nije mi prijelo. Ja nisam se osjećao najbolje, zato sam izašao napolje. Morda vam je danes manjkal tudi kanček sreće. Videli smo u prvom počusu vratnica in tudi potem z igralcem manj še na vratnici. Pa nije samo danas, od početka ovog dela prvenstva. Nas že v začetka prvenstva spremlja nekoliko nesreče, s poškodbami, priložnostmi in tudi sojenjem. Vse gre proti nam, ampak dobro. Odigrali smo prvenstvo, imeli smo precej dobrih tekem. Bilo je tudi nekaj slabih, ampak več je bilo dobrih. Imamo veliko mladih igralcev in so določene smernice za tistega, ki bo v Olimpiji delal v prihodnji sezoni. Imamo jednu jasnu sliku šta to treba da radi, onaj ko bude radio u Olimpiji sljedeće godine, kojim putem da krene. Matic Fink, teška tekma na koncu, pa ponovno vam je morda zmanjkalo tudi nekaj sreće za svaj točko. Ja, danes mislim, da smo si zaslužili najmanj točko. No. Imeli smo tiste svoje šanse, ki jih nismo izkoristili in pol posledično naša ena napaka in gol. Tako, kaj sem rekel, no, danes čestitamo nasprotniku, sam rezultat je verljiv nam. Morda nekako v letošnji sezoni Krka vam ne leži, kajti to je bil že 3. poraz z 1-0 proti Krki, osvojili pa ste le 1 zmago proti Krki. Pač bila je še dodatna motivacija, ko so nas premagali doma, pač mi smo dobro šli v tekmo, imeli svoje šanse, zadeli 2 prečki, enostavno danes žoga ni hotla iti noter mrežo, tako da gremo zdaj v Maribor iskati pike.